Lep pozdrav vsem skupaj, jaz bom pravzaprav zelo kratek. Tisto, kar smo zastavili poleti, zdaj ko je prišla jesen, se je udejanilo, besedo ima naša stroka, sistem ali pa vse, kar smo zastavili, funkcionira. Posebej bi opozoril na izjemno tvorno in učinkovito sodelovanje med NIJZ, med MZ in vsemi izvajalci. V tej priliki bi se tudi zahvalil vsem zdravnikom in medicinskemu osebju, ki tudi tvorno sodeluje, upošteva navodila in tako naprej. Bi se pa obrnil seveda na širšo javnost v kontekstu COVID je. COVID je z nami, prihaja gripa, prihaja jesen. Danes smo v zdravstveni ustanovi, v tej priliki zahvaljujem zdravstvenemu domu, da smo lahko tukaj, se pravi v prvih bojnih linijah. Imamo maske, znamo se pravilno obnašati in tako pravzaprav gremo skozi celo jesen in zimo. To je naš namen, da pravzaprav COVID sprejmemo, da je z nami, da znamo živeti z njim, da ostanemo zdravi, da če smo bolani, ostanemo doma. V vseh podrobnostih bodo govorili strokovnjaki, ker je beseda njihova. Z moje strani še to, da v bistvu, kar se tiče vloge Ministrstva za zdravje, mi bomo naredili vse, da zdravstveni sistem ne ustavljamo. Torej, da vsi programi, vse storitve tečejo. Na srečo imamo zdaj močna orodja, to je prilagojeno cepljenje, mi moramo zaščititi pravzaprav vse rizične skupine, imamo zdravila, imamo jasne protokole in jaz verjamem, da bomo skupaj zmogli. Na ministrstvu in tudi na vladi seveda ostajamo na stališčih in jih tudi trdno zasledujemo, torej ostajamo odprta družba, zavedamo se, da COVID je med nami in apeliramo na vse ljudi, da ostanemo zdravi in sprejmimo pravzaprav neko novo realnost, ki nas čaka najverjetneje tudi naprej, ne samo s COVID-om, ne samo z opičjimi kozami, verjetno pa še kaj, ampak smo kot družba pripravljeni na vse izzive, ki nas čakajo in smo pripravljeni tudi na to, da naš zdravstveni sistem ohranimo tak, kot je, da bodo vsi pacienti prišli do zdravstvene storitve, ki jo potrebujejo. Takrat, ko jo res tudi potrebujejo. Tako da, z moje strani še enkrat poziv ljudem, vemo, spremljamo, COVID je z nami, naučimo se živeti s COVID-om, vendar ni izrednih razmer, poskušamo to jesen in to zimo pravzaprav preživeti tako, da bomo spomladi še bolj odprta družba in mnogo lažje. Državni sekretar Ostrc je, smo 2 tedna nazaj na vprašanje, kdaj bo začela ta promocija cepljenja, dejal, da ko pride to novo cepivo BA4, BA5, da je tukaj, kdaj lahko pričakujemo promocijo cepljenja in na kakšen način. Promocija cepljenja bo potekala v sodelovanju z NIJZ, slogani, z letaki in tako naprej, da bomo pač pozvali ljudi, da pridejo v cepilne centre, ki so odprti, ki so zdaj na razpolago in dostopni. V tem trenutku ni nobene potrebe, da bi organizirali mobilne enote, ki bi hodili okoli in pa dneve cepljenja, zato ker je tako široko dostopno vse, da je zdaj odprto in želimo pravzaprav res tako, kot nismo nikoli imeli cepilnih centrov za gripo, da enako to pravzaprav združimo, da ljudje pridejo prostovoljno, da so ljudje opolnomočeni, mi moramo pa poskrbeti pravzaprav, da to izpeljemo. Če bi se pa kasneje pokazalo, da zaradi, bom rekel, predvsem pri invalidih ali pa pri tistih, ki imajo res neko težko dostopnost, bomo tudi to uredili. Še enkrat, zavedamo se nove realnosti, smo pripravljeni in takoj se bomo odzvali na spremembe. Iz nekaterih krajev recimo poročajo, da tam cepilni center v zdravstvenem domu cepi recimo samo 1-2 uri na teden, nekateri imajo pač službe čez dan. Zakaj mogoče vseeno ne bi spodbudili zdravstvenih domov, da povečajo to dostopnost? To smo jih že, tako da v bistvu mi smo to že posredovali ne enkrat, večkrat, tako da jaz bi vas pozval, če ljudje res, ali pa da se ljudje obrnejo na nas,
kje so tisti zdravstveni domovi, kjer se ne upošteva navodili, bomo takoj tudi odreagirali, ker menimo, da posploševanje ni na mestu. Skratka, če je kje nekdo, ki ne izvaja tistega, bomo tudi ukrepali. Jaz sem vprašanje glede osvežitvenega odmerka, namreč če greš na osvežitveni 3. 4. in dobiš digitalnega potrdija, kaj naj naredijo ljudje, ki veliko potujejo, ki potrebujejo vize in kdaj bo to sprejeto na evropski ravni? Ja, to je dilema, ki ni bila usklajena na ravni ministrstev za zdravje. Mislim, da se zadeva na ravni komisije EU usklajuje. Mi redno spremljamo vse mednarodne depeše, zdaj jasnega odgovora na to nimam. Je pa dejstvo, da pač odprej že velja, zdaj ta nova zgodba je tako odprta. Jaz verjamem, da bo na ravni Evropske komisije, takoj ko bo dosežen konsens, tako ni sporočilo. Zdaj nimam odgovora, ker ga ni. Aha, in kaj pa bi naredil mogoče, kaj bi predlagali? Sej, v bistvu, v tem trenutku ni omejitev potovanja. Sej, zaradi tega pač ni nikjer, da ti moraš kakorkoli imeti. Verjetno je to vezano, namreč, ko smo se pogovarjali tudi v Pragi na neformalnem srečanju, je bila tema digitalno potrdilo za cepljenje za vse. Vendar je bil predpogoj ja, za vse, vendar to ni potni list, da lahko potujemo. Torej, meje so odprte, Evropa ostaja odprta, nikjer ni pogoja, da ti rabiš to digitalno potrdilo. Tako bo mislim, da tudi naprej, ker se nekje vsega so bila opozorila večjih držav, ja, digitalno, da vemo, vendar ne kot potni list in ne omejevanje gibanja, ker ni potrebe. Glede na to, da zdaj imamo vsak dan nad 3000 šur, me zanima, če je smiselno znova uveljaviti maske v notranjih prostorih, kjer je večja masa ljudi, ne samo kot priporočilo, ker se pač mnogi tega ne počnejo. Maske so v tem trenutku priporočljive. Res je, da zdaj imamo, oziroma bomo kratko imeli veljaven ZNB. Še enkrat, mi smo pripravljeni vsa priporočila, vsako obveznost, če jo bomo upeljali, predvsem nošenje mask v zaprtih prostorih, kjerkoli drugje, bomo tehno proučili in nam tudi sporočili. Za zdaj, glede na epidemiološko situacijo, glede na obremenitev bolnic, ostajamo tukaj, kjer so, ampak še enkrat, smo pripravljeni na vse scenarije, spremljamo iz tedna v teden. Dejstvo je, da ni enega ukrepa, ampak je več ukrepov in teh več ukrepov pač skušamo za sinergijo, da bomo pač kot družba ostali tudi odprti. Glede na vsa nova zdravila in cepila, ampak prihaja zimski čas, bilo se bomo tudi v zaprtih prostorih, pa potem se odpirajo, me zanima, če pričakujemo lahko tudi za zaprte cestni podjekti oziroma večje ukrepe za naprej. Ne. Smem reči, gospod minister, je ministrstvo kaj predvidevalo, da boste dodatno nagradili ekipe, ki se ukvarjajo s cepljenjem? In če lahko poveste, v kakšnih zneskih bodo ti nagrajeni? Nismo predvideli in ni zneskov. V bistvu mi se želimo vrniti v normalo, kot se cepi za gripo, se za COVID, tako da ne želimo več v sistemu imeti izrednega stanja in nagrajevati. Razen upeljani bodo COVID dodatki, ostali bodo za tiste, ki neposredno delajo z COVID bolniki. Še vprašanje, cena novih cepiv v primerjavi z koliko je danes ena doza cepiva stane? Imamo podatek? Jaz osebno nimamo tega podatka, ker je to preko HERA in preko vsega in je zaprto, ampak to se morate vedeti, cepivo nabavljamo preko HERA, Združeno cela Evropa.